Nevladna organizacija Fokus so vas uvrstili kar med, bomo rekli, dost pridne stranke, saj po programih in sklepanju, kar se tiče izpustov, kar se tiče varovanja okolja. Kako boste zagotovili te cilje konkretno, ko ste jih tudi napisali v vašem programu? No, gotovo je zdravo življenjsko okolje temeljna vrednota, ki jo je potrebno spoštovati in negovati in storiti vse, da jo ohranimo tudi za naprej. V globalnem svetu se vedno bolj soočamo z vprašanji, ki niso omejena samo na raven ene države, ampak so globalna in segajo preko naših meja. Zaradi tega je Slovenija v času predsedovanja ta vprašanja podnebnih sprememb in ustrezne energetske varnosti postavila kot eno izmed prioritet. V prihodnje nas na tem področju gotovo čaka veliko dela. Gre za to, da moramo najprej nekako sami pri sebi spremeniti vzorce obnašanja, navade. Recimo ena izmed takih aktivnosti, ki je bila na simbolični ravni izpeljana v preteklem letu, je bila ta razdelitev varčnih žarnic vsem gospodinstvom. Gre za en majhen prispevek na poti, ko naj bi se vsak posameznik začel zavedati z svojim, da je tudi od njegovega ravnanja odvisno, kako in na kakšen način prispeva k reševanju teh globalnih vprašanj. Na strateški ravni pa mislim, da je zelo pomembno, da država na osnovi celovite strategije začne uresničevati ukrepe, ki so na vseh, praktično na vseh področjih, od davčne, fiskalne, preko kmetijske in ostalih politik. Je cilj, ki je napisan v programu, zmanjšanje, pač kakršno zmanjšanje izpustov toplogrednih plinov v vaše stranke tudi realno uresničljiv? No, mi smo si vse cilje, ki smo jih postavili, določali dokaj konzervativno. Izhajali smo iz tega, da bomo tisto, za kar se obvežamo, dejansko tudi uresničili. In jaz sem prepričan, da je tudi ta cilj eden izmed tistih, ki ga bomo z ustreznim delom presegli.